É o saco rack. Que gamardias. Je še bolj lepo. To pa je ta znamenita Maja Beach. Čudovito tole, a ne? Top, top, top. Tole bo take slikce. Sam stoj pa glej. No, zdaj sem prišel tle bolj proti koncu plaže. Lejte, ko so te. WC-ja v dzun nisem najdel. Evo sem ga pa tukaj. Ni boh ve kaj. Voda se ne da potegovati. Tako da samo lejte. Tako je to na potovanjih, ne gre drugače. Dober dan. Današnji dan bo pa bolj umirjen. Namreč bom pa urejal stvari. Moram najdeti ponudnika za jutr pa po jutršnjem 20 leta tle na okoliške otoke, ki so top. Tako da sem zdaj malo po agencijah sprehodil. Je, ha, pojma nimaš kaj narediti, no. Kar zakomplicirano. No, pol pa jed moram na avtobusno postajo, pa si rezervirati karto za pol naprej, ko grem v ponedeljek. Tako da danes ne bo kaj zelo, zelo pametenega. Pričakujte pa jutr pa po jutršnjem pa noro, noro, noro hude zadeve. Zdaj sem šel na en mango juice, pa umer bom tele izlete preštudiral, pa se odločil, kaj grem. Pol moram pa še rešiti prevoz do Phuketa za v ponedeljek. Pa motor moram jet natankat, pa pa odet ga nazaj, tako da kar nekaj stvari me še čaka. Tlele sem pa tukaj dobro se zmenil s temle mojstrom. Dve ture, pa še avtobus za Phuket, za vse mi dal popust, skoraj 30%, tako da tole je top, ne bi verjel, če ne bi sam doživel. Ma pa tudi, lejte, malo lokalčka, pa tako, tako da tole je fantastično, sem ful vesel. No, lejte, tole je pa ime te firme, tako da, lejte, tole res priporočam. To je neverjetno, sem se dobro zmenil. Dobro jutro. Danes je pred mano čudovit dan. To vam lahko že zdaj garantiram. Grem obiskati Pipi otok. Ta otok je ratov ful znan, potem, ko so leta 2000, mislim, snemali film The Beach. V glavni vlogi je bil Leonardo DiCaprio in od takrat je ta otok ful popularen. Je pa ni popularen sem zaradi tega filma, ampak je popularen tudi zato, ker je res neverjeten. Bote to videli slike, posnetke, vse. No, da vam sam pokažem malo takole za občutek. Zdaj mi bomo tle z eno ladico šli, ne vem katero. Fantastičen dan. Bom aktiven maksimalno, da izkoristim čim več, ne, ker vem, da cajka bo malo, to, ko greš s tem te ture. To je zmeram vseh, se ful hidi, pa tako naprej in jaz bi verjeten šel na kakšen hrib, un tret, pa vse ne bo možno. V glavnem, glej naprej, da nas bo noro zanimiv dan. No, moram pa priznati, da organizirano je pa fino, lejte, že zdaj tle pred, ko smo prišli, nas nekaj tle čaka, da si lahko zameš. Pohvalno. Zgleda, da bomo šli s temle glisrčkom. Bo to kar hitra zadeva. Vsi so na tikačih, to je naša skupina. Razen jaz sem merelke vzel. Ko pa veš, če bo kezal kakšen hripjet ali pa kaj tacga, ne? Tako da človek mora biti zmeren pripravljen. Grevo sem se za tole lokacijo, tole čist na klunu. Ne vem, če bo tu dobro, dam dobro uro na soncu, ampak pogled bomo pa super, kurc treba malo zdržati. Pristali smo na prvem otočku, lejte tole idilo,
Imenuje se Bambusov otok. Tukaj včas rastu bambus, zdaj ne raste več, ker je bil tsunami 2005, 2006, se ne spomnim točno, je menda to čist postrgalo in zdaj pač bambus več ne raste, raste pa druge zadeve. No, to je naš čovenček. Lejte, drugače pa kakšna sanska plaža. Sicer vodička nam je svetvala, da da se ne kopamo tle, da so tokovi zelo močni. Tako da pač se ne bom, čeprav tle je štrk, tako da te tudi čekam za vleče. Se tega štrika enkrat prideš do štrika in to je to. Drugač, mislim, fantazija to je, res fantazija, fantazija. Evo, vsak korak, ki ga narediš, je še bolj lepo, še bolj zanimivo. Lejte, hudo tole, tole pa je res plaža. Wow, takih pa ni velik. Poglejte, tamle vzadej pa še en otok. Verjetem tudi s parem takem le čudovitam plažam, ki jih ima tale. Tole je noro. Tle imamo časa 45 minut. Moram paziti, da ne bom zamudil. Ker bo to takoj minilo, jaz bi šel okoli in okoli toka. Ne vem, a bom... Ja, verjetem bo šlo. Sem, da ne bo na 3/4, da bom mogel pa obrniti. Lejte, drugače pa tudi, lejte, tole, ne, kakšne ful hude fotke tole lahko človek naredi. Tako da tlele bom kar nehal snemati, ker bom naredil par ful dobrih fotk. Lejte, te kamni od spredaj, zad morje. Fotke si pa seveda pogledajte na mojem Instagram profilu. Pa če vam je tole všeč, se naročite na moj YouTube kanal, vkolikor še niste naročeni. No, zdaj je pa te lepe plaže, mivkaste konc. Zdaj bom pa probal tukaj pridati naprej. Moram kar malo paziti, če se pride okoli toka. Če se pa ne pride, bom mogel pol pa fejs na hiter obrniti. Pa kar teč, da ne bi slučajno jaz tam ladje zamudil. Vsej mislim, da kaj štejejo, tako da ne bi šli brez mene. Ampak moram pa tudi do drugih pošten, ne. Tu ne maram zamujenja in moram ta prav cajt prijeti, ne. Ne bom reskiral, boh ve, koliko deleči še tole. Bom jaz kar lepo počas obrnil, pa grem nazaj. No pa, niti počas ne bom mogel jeti, ker moram kar hiter jeti, da ne bom zamudil ladje. Vidite, takole je tole. Kaj moraš snemati, pa slikati. Poznaš pa cajta niti sprostiti, ne? Aha, lejte. Vidite, prepoved. Tamle. Pred ta zadnjo na desni. Pa ga imam seboj, samo... Ne pomislim, da bi ga uporabil, ker je tle cel kap te vojske, ki tu kontrolirajo in te ljudi, in on in tretji, in me bojo čist takoj pojahali. Tako da si tudi približno to ne mislim, ampak lejte, jaz mislim, da sem vam tudi iz temle vrhunsko predstavil tale otočit otok, ki je res, res, res lep. Kje je pa naša ladja? Najbrž so jo ven dal, zato da je drug prišel, pa bo na spuj prišla, oziroma ne vem, sem pa že malo zaskrbljen. Ampak tam sem one dve videl. One Portugalke, tako da šli še niso, sigurno ne. Tukaj je aktivnosti tle, da lahko še pit pozabim. Tu grem zdaj tle malo v senco, pa da se napijem, ker da nam čist dehidriral. Ker tu pol me pa še putika udar, pa vse pa sploh ni dobre. So kar natančni, 5 minut prej že kličejo. Tu pomenim pol, ta prav cajt šli.
Sem pa za Švico kokon. Aha, lejte, una leta druga je naša, se mi zdi. Ja, drugač pa ta plaža je res top, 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 top. Uf, kakšna gužva je tole. Uf. To je pa kar malo pretirano, viste, to so pa te najbolj turistični kraji. To je ta najbolj znana Maya Beach. Niti se kopat ne smeš, sam pogledat greš. In lejte, kakšna gužva. Uf. Dajte to norijo. Odle smo kot čreda in gremo do te znane plaže. Noro. Dajte kuščere. Ste videli kuščere? Kuščen je bil. To pa je ta znamenita Maya Beach, kjer naj bi bilo glavno, ko so snemali film, ali da se da tudi na plaža, da mi s tem več posnel. Ravim čudovito, kaj ćemo drugega reči. Ampak gužo pa taka, da je za zmor. To ste pa itak videli. Čudovito tole, a ne? No, zdaj smo prišli še tle, čist do plaže. Tle se ljudje slikajo, gužva taka, da ne priješ na vrsto. Nisem vam povedal, kopat je tukaj prepovedano. Ajde, vidite, tudi tablet tamle. Vsi se sezuvajo nočjo po pesku hoditi v butvi, ker imamo čas tukaj natempiran, se jaz ne bom sezuval, da tole čim boljš posnamem, poslikam. Vajte, mislim, fantazija. Fantazija, zdaj, ko tole posnamem, se bom pa še slikanje lotil in slikce bom objavil na Instagramu, tako da pejte na Instagram, pa jih poglejte. Lejte, sem probal, kaj le čist do konca pride. Ali, kaj imamo tukaj natempirano s cajtom, ne? Pa še nekaj moram najdeti en bogav. Madonna, pa sem evo zmeril, kam me je val, val me je, pa sem me zmočilo. V glavnem, nekaj moram še najde ten plec, da se bom uscal, ker me tukaj modi, da je kar groza. Tamle nekam v hosto bom šel. Ja, lejte, tle, ki je ta odprtina, je super. Lejte, top, top, top. Tole bo je take slikce, sam stoj pa glej. Po mojem, nisem siguren, je tole pa ananas, ne, ne, ne. Ja, ali pa bi lahko bil. Zgleda podobno, ne vem, ne vem, ne bom pameten. No, zdaj sem prišel tle, bolj proti koncu plaže. Lejte, ko so te, bom rekel, takole pokrito. In lejte, še z te strani, lejte. Tako je to fenomenalno. Mislim, tole je noro, noro. Lepo, gremo še do konca. Še vedno mi ni uspelo najdeti placo za WC in imam tudi slab občutek, da mi bo, samo me bo razneslo. Me bo razneslo, če ga ne bom najdu, ga moram najdeti samo. Tlele ga ne bo, lejte. Je tako, lejte. Wow, noro. WC-ja v dzun nisem najdu. Evo sem ga pa tukaj, ni boh ve kaj, voda se ne da potegovati, tako da samo lejte, tako je to na potovanjih, ne gre drugače. Zdaj smo pa prišli nazaj, zdaj pa vkrcavanje, tole je Orang projekt, veste. Se more tele lekar organizirati, da tole laufa. Prej, ko sem šel sem, dokler še nisem bil v but, bi mi jih malo noge se žgalo, tukaj je bilo vroče.
Vse in tale plek in tole, vse, evo, zdaj pa spet čevle zbirajo. Evo. Zdaj prihajamo v neko laguno, kjer se bomo kao lahko kupali. Ampak, lejte, to je čist prehuda gužva. Uf. To je prehudo. Se mi pa zdi, da je pa zelo zanimivo, no, tako da... Ker če imam prav spomino, ki sem včeraj prospekt gledal. Zdaj tole tlele ne razumem, čist v teli laguni smo. In zdaj smo tle pure... Zdaj smo tle pure za... Už baba ne more počakati, da bi jaz tole posnel, se mogla sem naguzeti. Sto materno. No, glavno tle jaz ne vidim nobenega smisla, se tle v tej guži med tem čovnem kopov. Totalno brez veze. Ne vem, jaz sem mislil, da je kje morda za kakšno votlino plavati ali kaj tazga. Pa ni, no, tako da... Žal, jaz ne bom šel noter. Tole pa ena jama. Ne vem, bom tle kaj ustavil, da se gre pogledati ali ne, če je pa definitivno zelo, zelo zanimivo. Tukaj bomo pa jel, mende. In... Zdaj ne bomo tle jel, tle ne bi bile neke opice. In so zdaj ugotovili, da jih kao ni. Pa gremo naprej. Tam, kjer bomo jel, potem se pa kao nazaj vrnemo. Zdaj smo prišli na kraj, kjer bomo jel. Tukaj je to prav eno naselje. Spet milijon čovnov, ki tle parkirajo. Tle bomo zdaj en cajta. Tudi kao kopamo se lahko tukaj. Ampak tukaj spet ne vidim glih čist najbolj zakopati. Najbolj zakopati je bilo na onem, ta prvem bambusovom otoku. Sem pa ni cajta bilo, ne. Zdaj smo pa prišli v eno ogromno jedilnico. In tle je samo postrežna, si postrežeš. In to je to. No ja, se ima je kar dober, lejte. Jaz sem te prvi se odločil, da grem pogledat. Pa da vidim, kaj je. Pol pa... Celo kofe. Tole je nekaj mrzoga. Tako, se bo najdlo nekaj. Za začetek sem si naložil malo špagetu iz paradižnikov mako, pa malo krompirja, da vidimo, kakšno bo. Bom šel pa še enkrat podajte stvari, jih je dost. Boje je bilo odlično, ker pa špagetu glih ne jem, tudi vsak dan bom pa še eno porcijo špagetu. Potem na koncu bom pa tamle še lubenico navalil in bom pol plat na požaru, garantirano. Mogoče sem malo pretiraval, a? Tole so tri porcije. Lubenice jaz obožujem, tako da tole bo prav prišlo. Najel sem se vrhunsko, evo, zdaj pa še kokosek mrzl. Kaj bo tu pasalo, vam povem. Uf. Vročina taka, da ni za zdržati. Sem se kar takole zaščitil, ker me bo upalilo. Ne vem, kuk bi rekel. Evo, zdaj se grem pa tudi jaz namočati. Pozarja nas, da slučajno ne bom šli predeleč, da nas to lahko odnese, pa ne vem kaj še vse. Dali sem na masko, tako da neke ribce, lepe barve so. Bomo videli. Čist pretopla. Ampak saj ne zazebe. Naš izlet se končuje
Evo, prispeli smo. Tamle sam še merelke vzamem. In pol ne še odpelejo. Ne se odpelejo. Do hotela, evo, tamle še neš. To je to. Fino je bilo. Tudi če pomislim, tu sploh ni drago, ne. 60 evrov sem dal, pa lej, imaš hrano. Vse imaš, nimaš nobenega drugega stroška, ne motorja, ne hrana, ne nič, tako da ful super je to bilo. Je pa res, ker je tole najbolj taka turistična točka, da je mečken preveč ljudi. Sej, to ste sami videli. Zdaj moram pa stuširati in sebe in tele merelke. Lejte, so od slane vode in bom čist uničil. Drugač pa... Tule, da glih sonce sije. Današnji dan je končan, bilo je super. Zdaj grem kje v mal predverje hotelčka, pa bom video zmontiral, par stvari imam za narediti. Lejte, jutri imam pa spet en podoben izgled, ampak mislim, da bo boljši, zato ker bolj na take kraje bomo hodili, ker ne bo tukaj ljudi. Tako da obvezno tudi jutri si pogledajte video, pa pogledajte si tudi stare videe iz Tajske v primeru, če se jih niste pogledali. Neč, lepo se mejte, lep pozdrav v Slovenijo, pa se vidimo jutri.